reklame, seks in požrtija je igra, kjer poskušam pač pogledati na formo komedije, črne komedije na manj tradicionalen način. Jaz v principu mislim, da komedija pravzaprav hodi po nekem robu in da je na drugi strani tega roba pravzaprav nek prepad, katastrofa. In v tem smislu seveda komedija, ki mene zanima, ne zbuja sam smeha in zabave, ampak pravzaprav lahko evocira tudi neko nelagodje. In ta svet je čista zmeda, takšna kot ste v bistvu vi. Ja, danes v bistvu nobenemu ni nič jasno. Ta svet je zdaj le bom zelo grob, zelo grob, v totalnem kurcu. Pa veste zakaj? Ker se ne da nič zmeniti in potem so ljudje zmedeni in ne vejo, kaj naj počnejo. Poglejte skozi okno, prometni infarkt. Zakaj? Ker se ljudje ne znajo zmeniti, kje naj parkirajo. Demonstracije. Polovica jih demonstrira samo zato, ker je druga polovica tiho. Percepcija postaja v današnjem svetu vedno bolj zabrisana, v tem smislu, da je meja med virtualnim in realnim vedno bolj nejasna. Pri čemer pa seveda stvari, ki se zgodijo v virtualnem, zelo močno vplivajo na tisto, kar se dogaja v realnem. In prav to stičišče teh dveh principov, tukaj se mi je odprlo neko področje, kjer sem se lahko seveda ukvarjal s to groteskno, bizarno, komično, nenavadno, malce tudi fantastično povezavo med takimi elementi, kot so seks, kanibalizem in borzni kapitalizem. Večerna izdaja. Poglej, Tibor, ti se v poslu vedno zanašaš na lastno pamet. Kaj imaš potem od tega branja? Pri čemer pa seveda v tej igri gre, to je treba povedati, za neke ekstremne figure, ki so po eni strani seveda komično izostreni, po drugi strani so pa seveda od začetka do konca pravzaprav groteskni. Ker je to komot. In greste v službo, zato ker drugega ne znate. Ena navadna blond pička ste, ki uživa v tem, da ima veliko dušo. Toliko o občutkih. Mogoče sem zaslužila tole. Čakaj, poslušajte, vi tukaj niste še ničesar zaslužili, ne? Bi bilo pa dobro, če bi začeli delati na tem. Umirite se. Vroči ste, imate vročino, a? No, v centru tega, bi rekel, urbanega pasijona, je pa seveda figura Mockarta, ne, novodobnega Mozarta, bančnega hazarderja, borznega hazarderja, virtuoza, kot sam ga sebe imenuje v vlogi Gašperja Tiča. To je dejansko neke vrste monoopera in problem te igre se v določenem smislu pravzaprav vrti okrog njega. Mislim, ves sistem pravzaprav z njim zraste in na nek način z njim pade. Čemu pa služijo ta vaša načela? Kdo razen vas ima še kaj od njih? Nihče. To je cinizem. Vi ste navadna egoistka. Vi bi radi nekaj sami zase, profita pa nobenega. Se ne bi malo žrtvovali za firmo? Hočem reči za družbo? Vsaj dve materi samohranilki boste na cesti, če tega ne naredite, pa bo revščina, pa bo lakota, pa bo vojna, pa bojo bolezni. Koliko bolezni se bo širilo samo zaradi te vaše kurčeve umetniške duše? Oprostite, oprostite, vzamem nazaj, vse vzamem nazaj, samo pokličite ga, dajte mu kar hoče in podpišimo te pogodbe, pri za temu se reče, delat za skupnost se reče. Lahko gremo v posle. Takšne ali drugačne, ampak nekaj ti moram povedati. Če me prineseš okoli,
Si bo želel, da se nikoli ne bi rodil.